Letošnja žurnalova Sanjska poroka bo potekala v res izjemnem okolju, in sicer v Predjamskem gradu. Ta je tudi najstarejši, najbolj ohranjen jamski grad na celem svetu. Mi smo tudi letos pripravili nekaj posebnega za tale naš par. Kolikor bo res vreme naklonjeno, bo nevesto pripeljala kočija iz Lipicanci, tako da res upamo, da bo vreme nam res šlo naproti. Bomo pa še en star običaj tudi uvedli potem po samem obredu, tako da bo tudi nevesta imela en spominek od ženina, morda v tistih dneh, ko bo sama, tako, ampak to ne ostane še malce skrivnost. Kaj pripravljate za naša mlada poročenca? Ja, bo kar malce skrivnost. Zelo smo z naravo povezani. Tokrat bo zelo sezonsko, glede na to, da je letos pomlad zelo pozna. Tako da bomo imeli sestavine vse junija. Mlad grh, vojuhca, govega repa. Potem, če povem, da lokalna naša pivška dežela bo prisotna, Postojna bo tudi zagotovo, tako bo neki prekajenega v privdihu zelišč, zelenjave za predjed. Za glavno jed bodo tudi doma pripravljene in naši deželi špargli. Seveda bomo šli spet k domači pivki, ne bo tudi mogoče kunec na en specialen način, na način šefa kuhne, ki bo zraven seveda ta pisana krasna zelenjava. Ostale stvari pa pustimo se presenetiti. Nam ne izdate nobenega hoda? Ja, mogoče bomo kar enega, recimo uvodno jed pred jed ali pa kakšen tris, lahko povemo, da bo rižot zelenjavni v testeni košarici. Brez krompirjevih svaljkov in njokcev ne bo šlo, zagotovo bo. In gratiniran jajčevec z domačim paradižnikom mogoče in za predjed, se pravi, ne bo malo skrivnosti, presenečenje.